izvedenec, ki ga je postavil Milan M. Cvikl, kot je kasneje dokazala Ministrstvo za obrambo in je to tudi dokumentirano v ustreznem dopisu, je bil celo šef konkurenčnega projekta, tako imenovanega Krpana, sistemske tehnike, nastopal je pa kot tisti, ki naj bi ocenjeval različne vidike, vključno s smotrnostjo in še čem, nakupa izbranega ponudnika oklepnikov 8x8. To ima dvakratno napako, formalno že na prvi pogled, kajti človek je izvedenec za prometne nesreče, ne pa za nakupe vojaške tehnike, ampak tisto, kar pa je vsebinska napaka in izjemno huda, in še enkrat opozarjam, sem pri že načelni preučitvi lahko ugotovil, da gre za očitno dejanje, ki sodi v evropsko kategorijo koruptivni dejanj, pa je bilo to, da ga je gospod Milan M. Cvikl pripeljal in mu omogočil, da je izdelal mnenje, čeprav se je izkazalo, da je upleten na konkurenčnem projektu, celo njegov vodja, in kot je bilo iz njegove izjave, ki jo je dal za medije, vse to je bilo vam že predstavljeno, očitno je na to tudi Milana M. Cvikla opozoril, kar pomeni, da je šlo za zavestno kršitev evropskih norm.